Nasiti resnice na terenu, morda se še spomnite ali pa zagotovo se spomnite, ko sem kak teden, 10 dni nazaj obiskal gospoda, ki je imel velike težave s svojim kabelskim operaterjem, no ta gospod me je spet klical in sem tam ta trenutek pri njemu. Dober dan, torej kabelska štima zdaj? Ja, dober dan, pa ne, zdaj to pogreba, da ne bo zgledalo, kot da sem eno od onih, ko hodi samo jamrat, pa ga vse moti, pa vse živo. Zdaj te kabelska mi načeloma dela, samo ne, upam niti za cumat, niti za hergolit, niti zmigat, ker še zdaj prav ne vejo, kaj je bilo in se veš, gledaš film, gledaš nogomet, pa skozi čakaš, da bo pisalo, da nimam nič, ne, tako je pisalo, ne najdem, ne vem, modema, ono, tako da to mi zdaj nema mišaj, ne. No, v čem pa je tokrat težava? Ja, bistvo zdaj, jaz sem kot pomoč to drugim občanom, ker če da jaz še zdaj prav k sebi, ne, prijem. Jaz sem pač od podjetja, nem zaimenoval, ki je z nami že od leta 1857, to je ker dugo, ne, če tak zdaj gledamo. Pač dobil en dopis. Na mene je bilo! Ja, dobro, na tebe je bilo, ja. Tak ena pametna stvar, da si mi, ti tak nisi opazila, ampak ti si rekla neki dopis si dobo, pa je pa tak na tebe, tako vedno, ne. Ja, no, dokler se nismo zdaj še unesli tebi, raje. Moramo se mi več unest, tak je, ko je zdaj. Unest se pa ne moramo. V glavnem, ne prekinjam, ti. Dobil sem dopis podjetja, ki govori o tem, da je enkrat letno nujno treba se naročiti za črpanje blata iz pretočne oziroma nepretočne greznice. Ki jo mi sicer zadi imamo, ampak smo jo... Kaj ti stopim gor? Ti stopim gor na glasilke, čaki pa ne prehitevaj! No, nadaljujte. V glavnem, enkrat letno to podjetje to prazni in ti si dolžen se naročiti pri njih. Ker samo oni lahko to delajo, čeprav so neki privatniki na območju, pač, kjer smo mi doma. In to storitev, oni že not, mislim, ti plačaš enkrat letno, da ti zdaj, ne glede na to, če ti pozabiš, če oni rečejo prejšnjo leto, pa, kaj da je bilo, niste nič, papi, ami, niste nič predelali, da bi praznili, ali imate tako veliko greznico, v glavnem, ti imaš ta strošek skrit v položnici od porabljene pitne vode. Je roko na srce malo nečudno. Kaj moje besede uporabljaš? Če si mi samo dopis sem vrgla, kaj se zdaj ti mešaš? Sva je čudno, da je pri pitni vodi direkt zraven. Še bolj čudno je pa, da to skrito zraven, če nisi pozoren. In zato gli v teh časih, ko se moramo vsi umivati, pa to je to skup dano. Ja, no se za nam v greznici kopamo. Kaj? Ne mi gor stopi. Daj, bodi tiho, ti pravim. Ja, in kaj se je zgodilo? Jaz razumem pač, da je to vse tak. In da to podjetje verjetno vse eno ni tak malo, čeprav se mi zdi, ko se mimo peljem, da je malo. Namreč, kje pač obstaja težava? Obstaja težava, da smo mi plačali ne mali prispevek na priključitev na kanalizacijo. In je ne mali strošek bil tudi, ker smo mogli cesto prek ceste oziroma pol ceste zapreti, narediti zaporo, sem pa tja ono, avti so pipkali, vsi so mi starše, babico, pesa, vse živo in smo se mi priklopili po 2 dnevih muke in pol flikanja asfalta in vsega na kanalizaciji in plačali ne mali prispevek. In ko sem jaz opazil to zmešnjavo... Ja, malo prej si še govoril, da to goljufija velikih razsežnosti. Aj, drži lape, ti pravim, če imam javno nastopam. V glavnem, jaz sem klical na to podjetje. Ker je spodaj številka ali pa mail kanalizacija AFNA, ono, to je pravi naslov, ne, ker jasna kanalizacija AFNA, ne. In tam je ta gospod prijazno odvrnil, a priključeni ste na kanalizacijo? Ha, sem rekel, ja, pa tudi prispevek smo plačali, pa vse to te izvedbe del, pa to ne mali strošek, da se lahko na školko mirno vsedeš. Mislim, prvih 10, kako greš na WC, greš bolj tak, ne, skislo. Ne, te peče, čeprav te nisi feferonu jedel, veš kaj mislim, ko si izračunaš, ko si deliš, koliko te bo stalo, ne? Huj, jaz pa tak lepo grem, jaz sem se pa tak navad... Koga zanima, kak ti serješ? Se ni to bistvo! In on je gospod mirno, čeprav je ta številka pod kanalizacija AFNA, on je rekel, a, to pa nijemo mi. To je morate gospoda Rudeja poklicati. On se je rekel, a nimate, to vi. Aha, kaj pa te? Ja, to pa moj drugi. Ja, pa ne, zdaj moš ti svoje riti dvigni pa iti na ono pisarno pa reči. Čujte, to je ena stranka je plačala, to mi pa še vedno zaračunavamo črpanje greznice, ali kako imate to? Ja, ne, na onega, to se že mi nijemo zavedeno. Zakaj pa te imate mail, kanalizacija, AFNA? Ja, zakaj? Zato, ker je vso akanje... Pa kaj boš ti držala enkrat kako akanje? Te bi imeli greznica, AFNA! Pa je rekel, da to ta domena zasedena. Aha.
greznica vse, na zdaj imate kanalizacijo. In zdaj ti meni mrtvo hladno rečeš, da se moram na drugega obrniti. A ti si meni strošek črpanja dreka skril pod pitno vodo. Tako da bi jaz nekje oktobra jih začel doma gnjaviti, naj se manj tuširajo, pa manj pijejo vode, budale, razumeš, ker plačam toliko pa toliko evrov na mesec. No, zdaj nekaj, zdaj, da bi se pretirano umivali tudi. Glej, pa, glej, idi ven na sprehod. Idi ven na sprehod, pa naj te ne bo eno uro. No, in kje je težava? Pa dobro, kaj si ti butla, ali kaj si dvojno plačevanje, je problem. No, pa se to se bo rešilo, ne? Ja, lahko bi jaz do leta 2028 plačeval to. Jaz je vizel bil frajer, pa se v gostilni smejo, to lokalni, ono sem vizel, pa je bil butl, ker bi plačeval. Rekel črpa, ne? Zdaj pa gre not. Pa padec je, mislim, kanalizacija dol, samo se premika. Daj sklopi to, mikrofon pa to. Dobro, dragi dame in gospodje, da nasveš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Do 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 do